Večer, ko se mi že po malem odpravljamo spat, se na nebu zvezde zbudim. Pomanejo si oči, z belih meglici natočijo rose in si v njej umijejo svoja svetla lica. Počešejo si srebrne lase, popijejo kavo, potem pa se odpravijo vsaka na svoje mesto na nebu, da bo tam kaj svetila vso dolgo noč. In svetijo z neba, velike in majhne, stare in mlade. Svetijo in ljudem veselje delajo. In vsako noč, prej ali slej, prinesla na nebo boter mesec. Vsako noč priveslam na nebo in preštevam ti milijarde zvezd. Ali ne mara, katera manjka? So se vse lepo umile lička in počesala svoje zvezde. Oh, kaj bi brez mene? Mara. Mornarjem kažemo pot vso dolgo noč in pesnikom svetimo naravnost v srce, da jim lažje teče rima. Veš kaj, že prevečkrat si zamudila na službo.
za kazen v 4 dni pometala Rimsko cesto. Wow, res, veš kako se že veselim, da bom sebi tja in na široko pometala ves na srebrni prah. Veseliš se? Ne! Ne! Kazen mora biti vzgojna. Že vem, na zemljo bo šla. Ne! Zdaj mi pa zdaj ne grem, tam še bo na zobo zdravniki. Na zemljo greš in pika. Ne skrivaj svoje zlate lase, kaj ti ljudje so pohlepni. Kometre patec! Peli zvezdico za spanko na zemljo. Oh!
Pratela si? Moju vodu, ha, ha, ha. Thank you.
Zvezdica zaspanka, končno si se vrnila. Vse odkar si odšla, sem komaj čakal, da se vrneš. In sedaj smo spet vsi skupaj. Samo, da si tukaj. Čeko. In jaz spet sem v najlepšem redu. Jaz vidim tukaj na nebu. In pri vas na zemlji je vse prav, kaj naj otroci? Ja! Majhni otroci si spijo, mornarji so v pristanišču spustili sidra in pesnik je našel rimo na besedo lonec. No, katero? Lonec!